Živijo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili brezglutensko sladico, ki je idealna za takrat, ko vam ostanejo beljaki. Delali bomo beljakovo rulado s čokolado in kavo. Sam predstavljajte si, v zune imamo meringo. V sredici je žvečljiva in se kar stopi v ustih, medtem ko ima skorico rahlo hrustljavo. Noter imamo še kremo iz temne čokolade, res bogata krema z dodatkom kave. Vse skupaj pa obogatimo še z lističi mandljev, ki dodajo še dodaten hrustljav element. Zdaj pa povejte, če se to ne sliši preprosto, fantastično. Takole, naše beljake in cuker bomo zdaj segrevali nad vodno kopeljo. Vmes moramo ves čas mešati z metlico. Pripravljamo v bistvu švicarsko meringo, ki je bolj stabilna od klasične navadne meringe. Tole moramo segreti na približno 70 stopinj Celzija. Zdaj, jaz ta trenutek nimam termometra, pa tudi vi ga verjete nimate pri roki, če ga imate super. Kako bomo to preverili, je tako, da med tem, ko bomo mešali pa segrevali, bomo šli noter s prsti in če ne čutimo več zrnc sladkorja, je meringa pripravljena. Trajalo bo pa ta mene 8 minutk. Pa še ena stvar, ko pripravljate vodno kopel, bodite pozorni, da se nikoli ne stika gladina vode in dno posode, ker tako bomo v bistvu skuhali beljake, mi rabimo pa paro. Takole, meringa je pripravljena, segreta in sedaj gre naprej v skledo mešalnika. Kjer jo bomo stepali, pa previdno, tole je vroče. Tole bomo stepali do čvrstih vrhov in lahko pa dodamo tudi kakšne arome med samim stepanjem. To damo ponavadi potem proti koncu stepanja. Jaz bom uporabil tole masleno vanilijo, butter vanila, ki ima res fin priokus. Edin, kar moramo paziti pri tehleh aromcah je, da jih damo bolj malo, kapljica po kapljica, ker so res močne. Meringo stepemo do čvrstih vrhov. Dodamo še sol in po želji aromo maslene vanilije. Meringo bomo sedaj namazali na pekač, obložen s peki papirjem. Tole bomo namazali še prej z oljem, tako da bo potem, ko bo meringa pečena, šlo lažje dol. Rabimo pa kvadrat približno, oziroma pravokotnik približno 20×30 cm. Olje natanko razmažemo po papirju za peko. Nato pa enakomerno razporedimo meringo v površini približno 20×30 cm. Povrh posujemo še mandljeve lističe. Tole gre zdaj v pečico, 200 stopinj Celzija, bomo pekli 8 minut, potem bomo zmanjšali na 160, pa še nekaj 20 do 25 minut. Na sredino pa brez ventilacije. Zdaj, ko se je tole malo ohladilo, povrh položimo eno plast peki papirja in vse skupaj obrnemo na glavo. Pa pazite, če je moje še malo vroče, tako da si pomagamo še s krpo.
Takole. In... Hop. Simple, a ne? Ko imamo takole obrneno, prestavimo nazaj na rešetko s peki papirjem. Tole pustimo kar gor na peki papirju, ker bomo potem lažje zavili rulado. Zdaj gremo pa pripraviti kremo. Smetano bomo sedaj segreli skoraj do vretja. Z njo bomo pa prelili, da imam 200 g nadrobljene temne čokolade. Fajn je, da je 52, še boljše je 70%. Vročo smetano prelijemo čez nadrobljeno čokolado, počakamo 2 minuti in vse skupaj premešamo. Če se vam kljub vsemu, tako kot meni, ne bo stopila do konca čokolada v tej smetani, zna bi, da sem je malo premalo segrel, lahko uporabimo še malce mikrovalovno in vse skupaj stopimo. Pri mikrovalovni pa vedno segrevamo pri nizki jakosti. Tudi vodna kopel bi bila ok za tole, da stopimo do konca. Maslo dodajamo postopoma, tam nekje v 3 korakih. Fajn pa je, če je maslo segreto na sobno temperaturo. Sicer pa ponovimo postopek, da malce segrejemo čokolado v mikrovalovki ali pa nad vodno kopeljo. Ko imamo naš ganaš pripravljen, ga prelijemo še vročega povrh naše rolade. Na koncu si pustimo malce za 2 prsta prostora, tako da bomo lepše zavili. Pa dajmo si tudi malce tega ganaša prišparati, čisto za na koncu, za dekoracijo po vrhu končane rolade. Ganaš razmažemo v popečeni meringi in vse skupaj prestavimo v hladilnik za 15 do 20 minut, toliko, da se čokolada rahlo ohladi. Pripravimo še kavno kremo. Stepemo 150 ml smetane, kateri dodamo 2 žlici sladkorja. Vmes v žlici vroče vode zmešamo še žličko instant kave. Ko imamo smetano stepeno in kavo malce ohlajeno in pripravljeno, jo vlijemo noter in nežno mešamo, pa sam še sestavimo rulado. Kavo nežno vmešamo v smetano in vse skupaj razporedimo povrh čokoladne plasti. Rolado sedaj zavijemo. Pomagajmo si s papirjem za peko. Če je na koncu preveč nadeva, ga enostavno malce odstranimo in rolado zavijemo do konca. Zdaj pa rečte, če ni krasna. Fantastična, veličastna rolada. Zdaj pa tole, a ja, če vam tako poč malo, kakor meni, sploh se ne sekirati, ko bo tole zatrdil, bo fantastično vse skupaj. In to je čar teh rolad iz beljakov, da malce popokajo. Zavijamo v peki papir, damo v hladilnik za vsaj 3-4 ur, tako da se res lepo povežejo okusi in strdi krema. Najboljš je pa čez noč.